V petek 11. aprila je v dvorani športnega centra Ribnica potekal slavnostni koncert o 50-letnici glasbene šole Ribnica. Prvi zametki glasbene šole Ribnica sega v leto 1963. V tistem času je bilo zaposlenih pet učiteljev, ki so poučevali v petih odeljkih: klavir, harmoniko, godala, pihala in trobilo. Šola je v vseh teh letih izjemno napredovala in rasla. Ja, res je. Uh, vsako leto se je opisovalo vedno več učencev, vendar že kmalo na začetku se je pojavil problem obstoja glasbene šole. In to je uh, z ustrajnostjo in uh, svojo trmo odlično rešil uh, tedajni ravnatelj Andrej Puhar. Uh, nadalje, seveda, se je vedno več otrok opisovalo in se je pojavila prostorska stiska. In uh, to je v letu 1999 rešila gospod Bernardo Kogovšek. Uh, To je bilo leto, takrat, ko so se preselili v nove prostore. Sveda, število otrok je vedno naraščalo in tudi danes smo se zopet srečali s prostorsko stiskotko, da upamo, da jo bomo reševali v prihodnje. In prišli smo do današnjega dne, ko poteka slavnostni koncert ob 50-letnici. Ja, zastavili smo se kar obširen program, ob 50-letnici in sicer pet koncertov. Uh, moram reči, da je bilo zelo naporno, vendar uh, vsi koncerti so bili tako. Uh, Raznoliki in sem pripričana, da tudi zanimivi. In naj začnem kar s prvim, ki smo ga imeli v dnevu šole, kjer so se predstavili nekdanji učenci. Naslednji je bil v Loškem potoku, ki je bil spet poseben, zato ker smo komaj prišli do Loškega potoka v tistem najhujšem sneženju. Tretji koncert je bil v Sodražici, koncert Kobornih skupin, četrti potem v Velikih Laščah, koncert učiteljev. Posebna zasluga in zahvala gre ob tej priložnosti, vsekakor dolgoletni ravnateljici Bernardi Kogovšek, saj je glasbena šola Ribnica pravčasno njenega ravnateljevanja doživela največji razcvet. Ja, mogoče smo imeli srečno roko takrat, res je takrat po številu zrasla in tudi uspelo nam je dobiti ustrezen kader, ustreznejši kader. In eh, bilo je tudi dovoljeno, da, ta še, da smo takrat še povečali oddelke, in eh, res, rast je bila kar lepa. Kaj nam lahko, kot dolgoletna ravnateljica ob tej priložnosti, poveste? Eh, lahko rečem, da sem zelo vesela, ker šola tako lepo napreduje. Eh, kljub temu, da sem že sedem let odsotna, sem še vedno nekako z njimi, jih spremljam in eh, se zelo veselim njihovih uspehov. Moram reči, da sem tudi zelo vesela, ko vidim, da se odločajo otroci, torej naši bivši učenci, za glasbeno torej udejanje, se pravi, za glasbeni poklic. Ravno ta teden sem na televiziji bila precej presenečena, ko sem videla kar dva ribniška učenca, nekdanja, to je skladateljica Nina Šenkova. In pa muzikolog Primoš Trdnjak, kar dva sta bila v eni oddaji, ko so bili ti predstavljeni slovenski glasbeni dnevi. No, in vesela sem tudi, da se naši eh, bivši učenci vračajo na šolo kot pedagogi. In lepe dosežke dosegajo, torej lepe uspehe dosegajo tudi njihovi učenci na tekmovanjih. Letoš vem, da je spet bilo zlato, da je, bila, da je bilo srebro, da je bilo bruhano na državnem tekmovanju. Skratka, sem z njimi. Bojega, nekdanji ravnatelj Matjaš Južnjak, ki je ustanovil Simfonični orkester, je ob slavnostnem dogodku povedal. Prvo, tiste je vsekakor to, da pa škola že. Zadnje desetletje, resno, da ustanovite, raste in če vedno raste, se, pravi, se razvija. Kvaliteta raste, vedno več je odličnih rezultatov, vedno več je upisa, vedno več je orkestrov. Tako da, skratka, šola, šola napreduje kot treba. Skupaj z glasbeno šolo smo ob čudovitih melodijah praznovali vsi prisotni. V srednji slavnostni koncertu o 50-letnici si boste lahko ogledali tudi na naši televiziji in sicer že v naslednjem tednu.